prikradejo, da tvoj zobek pod blazino zadarijo. Odganjalec podgan. Poglej, mami, pravkar mi je izpadel zob. Oh, kako razborljivo, dragi. Tvoj prvi mlečni zob. Ga lahko dam pod blazino za Miško? Oh, neomenjeni miši, veš, da se jih bojim. Daj zob meni. Če deliš sobo s starši, se lahko zgodi, da to odžene zobne miške. Laura, ne skrbi, vem, kako se odkrižaš miši. Novica o mišjem alarmu je kmalu dosegla kraljestvo mlečnih zobkov in kraljico Elzo. To strašen predirljiv zvok, vaše veličanstvo. Skoraj mi je predrlo bobniče. Ni pa bilo videti, da bi motilo Romana in njegove starše. Živim, to je bil odganjalec podgan, vaše veličanstvo. Kaj? Je odganjalec podgan. Oddaja visoke glasove, ki jih slišijo samo naša uboga bišja ušesa. To je zato, da v hiši ni miši. Pa to je grozno. Kaj bomo naredili? Vzemite naušnike. In darilo, veličanstvo? Romanova hiša je bila tiha kot miš, to pa zato, ker sta Gizelca in Tine nosila naušnike. Iskanje Romanovega zoba na predalniku njegove mame je bilo podobno iskanju šivanke v seneni kopici. Tine! Kaj naj narediva? Kaj si rekla? Nič ne slišim! Nehajte s tem groznim hropom! Od tamle prihaja, poglej! Jo, ugasniti ga morava! Že bolje? Ja, ampak kje je zob? Mogoče v omari? Gizelca je zagledala svojo najljubšo vrsto mačke. Plišasto. Oj, imam ga! Romanu je pustila sladkovanec, a čakalo ga je še eno presenečenje. Mami, oči, poglejte, kaj sem našel pod blazino. Zob, izginil je. Po noči je najbrž prišla Miška in ga vzela. Nekdo je izključil odganjalca podgan. Mislim, da je res bila miš. Če nameravaš v hišo prinašati miši, Roman, je skrajni čas, da začneš spati v svoji sobi. O, krasno! O, hvala, mami. In končno je Roman dobil svojo sobo. Zaspiš prav potiho, miške se prikradejo.